moja najljubša knjiga je Balada o pticah, pevkah in kačah in je predzgodba Iger lahko. Napisala jo je Susan Collins in govori o tem, kako so se začele prve igre lakote z mentorstvom. Harry Potter od J.K. Rowling. Moja najljubša knjiga je Od Primoža Suhodolčena, Tikanta požrešna. Moja najljubša knjiga je Vse avtorice Nicole Rune. Moja najljubša knjiga je knjiga Na koncu sveta sem srečala Noaha, ki jo je napisala Irengard Kramer. Moja najljubša knjiga je Za vse fante, ki sem jih dobila. So pa še dva dela, ki se nadaljujeta. Napisala pa jih je Jenny Hen. So prevedeni v slovenščino in so tako zelo zanimivi, ker predstavljajo te najstniška leta, ki jih zdaj doživljamo mi. In je tudi napisano v knjigi, da je posvetena nam, mladostnikom. Knjige govorijo o Larry Jane in Petru Kavinskiju, ker sta se spoznala v šestem razredu, da prej se nista poznala, zato ker Lara Jane se pred kratkim preselila v mesto in ni imela toliko prijateljev, je spoznala eno prijateljico in potem so rade najboljše. Lara Jane je poljubila fanta njene najboljše prijateljice in sta na to nista bili več najboljši prijateljici, ampak je postala njena sestrična najboljša prijatelja. To se odviva skozi prvo knjigo in pole naredita Lara Jane in Peter Kavinski eno pogodbo, ker hoče sta nekako narediti ljubosumne njene fanta in punco in pole v bistvu to se res zgodi, ona dva postane sta fant in punca in v drugih dveh delih se pač to prepirata in te najstniške zadeve, kar se dogajajo. Ja, torej, je Harry Potter, živi pri bratrancu in teti in stricu in ga ne marajo in pol dobi pismo iz šole za čarovnike in gre na to šolo in tam se nauči čara. In v bistvu je 7 knjig, ki se nadaljujejo in govori o tem, kako on premaga v vsakem delu na drugačen način tega, ki mu je bil starše. In pol na koncu ga ubije v te zadnji knjigi. Dobro premaga slabo. Govori o 18-letni punci Medi, ki je bila zaprta v hiši, ker ima eno bolezen na večino bakterij v zunanjem svetu. In ko se v sosednjo hišo preseli nova družina in pač v njej tudi fant, ki je njenih let, se ona zaljubi v njega. In zatem, ko se ona dva postane ta par, pač zbeži od hiše in na koncu knjige zve, da v bistvu nima tiste bolezni in je jezna na mamo in zbeži. Zbrala sem jo zato, ker si ne morem predstavljati, ko bi bilo 18 let biti konstantno samo v hiši in nobenega stika z drugimi ljudmi in poleg, ko v bistvu nekako zveš, da te bolezni nimaš, pustiš celo svojo zgodovino in vse za sabo in greš od doma. Je 5 zgodb v tej knjigi, moja ljubša je Tikanta požrešna. Praktično je ena kanta, ki se nikoli ne najo. In potem na koncu, kadar je se napolna preveč, pobruha vse na cesto. Sporoča, da je zdravo. Neka punca, ki na železniški postaji vidi rdeč kovček in pol, ki jo zanima, kaj je noter, ga pač prine in pol se pripelje mimo nek pač šofer in jo pobere, ki misli, da je ena druga punca in jo pelje v neko odročno vilo, kjer je vse ful lepše. Pač ni onesnaženja in tega, kjer živi nek fant, ki je slep in da more ga naučiti plavati. In pol, čez nekaj časa, ki je že v tej vili, ji začne ta fant govoriti, da mora iti ven, da naj se reši, zato ko vsi, ki so prišli noter, so pač niso preživeli. In na koncu skupaj pobegneta in se vrneta v mesto in pol se začne ta punca halucinirati in pride do se je zdihko, da bi šli v gledališče od njene none, ki je že mrtva in pol iz svoje stare punčke povleče ven stekleno srce
In na koncu ugotovimo, da so bile vse to samo njene blodnje, zato ker je imela presaditev srca. In ki ga je dobila od te športnice, ki so jo zamenjali za v njeni domišljiji. In pol se sprehaja okoli in vidi, da je ta Noah, ta fant, slep živ. In da je vse v redu z njim. In pol ji pove, da je tudi on imel iste halucinacije o njej, samo da je bila ona slepa. Preden je predsednik Snow postal predsednik, je bil mentor dekletu iz 11. okrožja in je proval zmagati, da bi rešil njo in da bi zmagal, da bi zavaroval svojo familijo. Všeč mi je že posebej znanstvena fantastika, akcija in kaček ljubezni, kot je predstavljena v tej knjigi. Lih najljubši del so vse tri, ma najbolj mi je pa ta. Rada bi spremenila konec, saj na koncu je predsednik Snow zaradi svojega goljufanja izgnan, da je stražar. Je se zbral 12. okrožje, da bi bil z Lucy Gray, to je dekle iz 12. okrožja. In na koncu, ko misli, da pobegam, se zaplete in pole snoje gre nazaj v Capitol. Ja, zato je taka najsniška, tako ne, zanimiva. Najbolj mi je všeč konc, zato ker ni bil tako, kot sem pričakovala, da bo, ker se vse obrne okoli. Zelo mi je všeč, tukaj mi je odgovoril moj sošolski jaz v drugem razredu. Moj sestrični, ki je tudi v prvem razredu, da bi tudi ona prišla v ta svet, ki je tako razrečna. Namenila bi jo predvsem tem mojim starostnikom, da so najstniki, da zato, ker je taka najstniška. Ma, v bistvu mi je bilo kar vse všeč, ne moram se izbrati najljubšega dela. Ja, mi je bila všeč, zato ker je v bistvu, tudi če je bil, mi je bila všeč, zato ker vmes je Harry tudi umrl. In pol se je nazaj rodil, mislim ne rodil, tako oživel, zato ker ni dejansko umrl. In pol je bil ta druzga, morilca staršu. Tiste, ki znajo brati dolge romane. Knjiga, ki je pa meni najbližja in me svojimi besedami že vrsto let nagovarja na najbolj osebnem nivoju, je Ljubezen v času kolere oziroma v izvirniku El amor en los tiempos del cólera izpod Pereza, enega največjih mojstrov svetovne književnosti, Gabriela García Márqueza. Brezčasen, magično realističen roman je pripoved o neuslišani mladostniški ljubezni, ki je pripravljena čakati več kot pol stoletja, da se ponovno udejanji v podobi zrelega prijateljstva, iskrene naklonjenosti in utehe v jeseni življenja, ter ne nazadnje prav ljubezni, tisti z veliko začetnico. To je ljubezen, ki je človeku vedno primanjkuje in po kateri hrepeni vse življenje. Znova sta se začela tikati, znova sta kot v nekdanjih pismih izmenjevala komentarje o njunih življenjih, vendar je Florentino Arisa hitel s preveliko naglico. Z buciko je izpisal njeno ime na cvetne liste kamelije in jo priložil pismu. Čez dva dni mu jo je vrnila brez pripisa. Fermina Dasa ni mogla drugače. Zdelo se ji je preveč otročje. Toliko bolj, ko je Florentino Arisa skušal obujati svoje popoldneve melanholičnih verzov v evangelijskem parku, skrivališča pisem na poti v šolo, ure vezenja pod mandeljci. Z bolečino v duši ga je postavila na trdna tla z vprašanjem, ki je bilo sredi drugih splošnih komentarjev videti kot naključno. Zakaj hočeš govoriti o nečem, kar ne obstaja?
Kasneje mu je očitala brezplodno trmoglavost, ker noče naravno ostareti. Po njenem je bil to razlog njegove prenagljenosti in stalnih nezgod pri obujanju preteklosti. Ni mogla doumeti, kako se lahko moški, ki je s svojimi razmišljanji dajal toliko opore pri prenašanju vdovstva, zaplete na tako otročji način, ko jih skuša prenesti na lastno življenje. Zamenjala sta vlogi. Zdaj mu je ona hotela dati novih moči za prihodnost, stavkom, ki ga v nepremišljeni naglici ni znal razvozlati. Naj mine čas in videla bova, kaj bo prinesel. Deja que el tiempo pase y ya veremos lo que trae. Učenci in mentorica z osnovne šole Alojza Gradnika Dobrovo smo se ob obeležbi Svetovnega dneva knjige posvetili razmišljanju o pomenu branja knjig v dan današnjem svetu. Kljub temu, da nas ob vsakem koraku na svojo prisotnost opozarja množica audiovizualnih in digitalnih medijev, knjiga vselej ohranja svojo prvotno obliko in takšno jo radi vzamemo v roke. Svet se torej res spreminja in vedno znova prebuja s knjigo v roki. Verjamemo, da so knjige kot naše zveste prijateljice, ki so ob nas prisotne že od malih nog in nam pomagajo na poti v življenju, če jih le zvesto vabimo med se. So kot sanje, tako neizmerne, a vendar resnične.